namreč gospoda Ludvika Mastnaka sem kot dijakinja v srednji šoli poznala na počitniškem delu, ki smo ga upravljali pri njem. Bili smo trije, dva sošolca in jaz, pameti nobene, znanja še manj. No in bil je zelo prizanesljiv, zato je to tudi meni pogosto krat spomin, ko se s takimi mladimi kadri srečam v knjižnici. No, nekoliko več bi rekla upravičene kritike, ki pa sicer ni bila izrečena, pa smo bili deležni pri njegovi tajnici, ki je bila več kot upravičena. No in bi rekla tako, jaz pravzaprav imam v nekem svojem osebnem spominu tudi gospoda Mira Mastnaka, o katerem je njegov brat večkrat govoril. Torej, monografija Dramelj, ko smo nekako zagledali ta naslov, smo najprej bili malo skeptični, ali ta naslov povsem ustreza vsebini in ustreza. Aktualnost vsebine je danes enaka kot nekoč. Res opisuje čas druge svetovne vojne v Dramljah od leta 1941 do 1945. Avtor je želel zajeti tudi čas pred drugo svetovno vojno v 1935 in še nekaj let po koncu druge svetovne vojne, vendar je bolezen prehitro zaustavila njegovo pero. Bi glede na aktualnost današnjega časa rekla še to. Vzrok, temeljni vzrok za drugo svetovno vojno je isti, s katerim se srečujemo danes. Ekonomska kriza v letih 1929-1934. Torej, ekonomska kriza danes ni nič novega. In kot je rekel podžupan, zgodovina je učiteljica, vendar ne želimo se veliko učiti iz preteklosti. Vedno si rečemo, danes bo drugače, starejši nam kaj veliko novega nimajo zapovedati, pa se to vedno znova izkaže, pa še kako. Torej, modrost starejših je treba spoštovati in vse, kar se je zgodilo, se lahko ponovi. Ne vprašaj se komu, lahko se tudi meni. Jaz sem vesela, ker po obrazih predvidevam, da sta med nami vsaj še dva gospoda, ki pravzaprav čas druge svetovne vojne sta osebno tudi doživela. Vrste udeležencev so že skoraj, bom rekla, razrečene in seveda redki so še med nami, ki pravzaprav lahko še osebno pričujejo o tem času. Glede na čas, ko je avtor to knjigo pisal, bi pravzaprav izpostavila to, kar me je pravzaprav, bom rekla, mene pač kot neko mehno urednico presenetilo, da pravzaprav takrat že zelo jasno sem zapiše, bom rekla, dve izhodišči, o katerih se še vedno danes stroka prepira, bodi si na svojo politično opredeljenost ali kako drugače. Piše takole, cilj narodno-osvobodilnega boja in vseh organiziranih v osvobodilni fronti, ki so se bojevali proti okupatorju, je bil izvesti ekonomske, socialne in politične spremembe v smislu večstrankarskega sistema in konca kraljevine Jugoslavije. Dogodki v Dramljah so posledica svetovne vojne v vseh razsežnostih socialnih, moralnih, gospodarskih in tržnih. In še en stavek, cilj članov narodno-osvobodilnega boja, organiziranih v komunistično partijo Jugoslavije, je bil poleg vodenja boja proti okupatorju tudi za vzpostavitev enostrankarskega sistema po bolševiškem vzoru. Samo delo ima koncept in tudi je znanstveno raziskovalno delo, ki temelji na mnogih ustnih pričevanjih in seveda zgodovinskih dokumentih.